Naš srednji gost še ni polnoleten, ampak veliko ve o Franu Milčinskemu ježku. In ker ga že slišim, grem zdaj kar not, ker me je valjda že spustil v hišo, ampak zdaj ne ve, da prihajam. Tako da, 15. švic mikrofona bo zelo zanimiv. Pojmo pogledati. Dobar dan. O, živjo. Evo ga. Rici sanskopi godi in vladi dnevi grejo z njim. Saj je sam mladi dan, velja več kot princi san. Bravo, Miha. Čau, Miha. Čau. Evo. Kako bi rekli, nisi še polnoleten, pa boš že gost v švicu mikrofona. Ja, vidiš, malo se švercam, ne? Ne švercaš še. Talent je treba imeti, pa prideš, ne? No, dobro, se to je pa tudi res. Jaz se strinjam, no, jaz se strinjam. In repertoar bo sestavljen iz... Repertoar bo sestavljen iz parih Ježkovih songov. Zdaj Ježka upam, da večina ljudi pozna. Sestavljen bo v bistvu iz enih... par najbolj znanih, ali pa najbolj, kako bom rekel, ne vem, najlepših songov, no. Upam, da jih bojo tudi tisti, ki bojo prišli gledati in poslušati, da jih bojo poznali, pa da bomo zapeli skupaj, da bomo oživeli Ježka po 20 letih. Za me pa bo žlad, dragocen zaklad, saj imam tako zelo te rad. Zakaj Ježek? Kako je tebe pripričal? Zakaj te to fascinira? Zakaj Ježek? To v bistvu težko odgovorim, no ne vem. Jaz sem enkrat čisto na ključu odkril Ježka in nekako sem se ujel s to njegovo miselnostjo. Čisto sem se poistovetil z njim. Tako da, ne vem, ima dost humorja in vsega, kar mislim, da mora biti v pesmih. Tako da, če bi jaz hotel pisati, če bi jaz imel žilco zapisati pesmi, bi po mojem pisal take pesmi, ki jih je on, no. No, pa si mogoče jo pomaš, pa še ne veš. Mogoče pa nimaš časa, da bi delal pesmi. Ja, vidiš, to je pa tudi mogoče res, ne? Kaj pa veš? Ti preklela svet boš in Boga. Morda za slovo še stisneš mi roko in med nama vse končano bo. Skratka, vabljeni vsi, ne, ki imate radi Ježka. Ki ima radi Ježka, ki ima radi dobro slovensko glasbo, staro slovensko glasbo, dobro slovensko poezijo, šanson. Pa, ne vem, to je to. No. A imamo kak dress code? Se morajo oblečiti kako posebej ljudje? Obleč se morajo, tako bom rekel, dost poklovnovsko. No, okay. Ali pa, kaj se, tako po Ježkovo iz tistih časov, no? No, prav. To je Miha, on pride v četrtek. Zdaj pa jaz grem. Okay. Se mi skozi nekam mudi. Čau. Hvala, Miha, pa se vidimo, ne? Točno tako. Pridite, če večer ste videli. Tako je. Ajdi, čau. Dio. Moraš ne vše tu ime, pa že delaš dobro nije. No, kot smo povedali, v četrtek ob 8. zvečer se vidimo v studiju 141 v švicu mikrofona in zelo bo fajn. Prijetno bo. Čau.